Vse se začne na začetku, ko se ideja in ljubezen do dela združita, ko začutiš, kaj bi rad. Vsak kos ima svoj pomen. Zakaj je klopca ljubezni tako posebna? Ker je namenjena vam, da se znova in znova zaljubite. Da vdihnete svež zrak, da obiščete nove kraje, da se povežete z družino in spet srečate s prijatelji in doživite mir in toplino malih stvari. To je vse, kar vam želimo dati. Na vas je le, da jih obiščete. Mi pa obljubimo, da jih bomo skupaj postavili še več na najlepših krajih po vsej Sloveniji. Klopca ljubezni, da je spet vse tako, kot mora biti. Na poti do srca. Generali, zame.